Komaj čakam začetek tekme. Jaz bom v prvi vrsti, vas pa pričakujem za menoj. Dodatne kvalifikacije za evropsko prvenstvo v nogometu. Naše kupočke bojo na 10.000 obratih. Želim si polne mreže. Ukrajina, Slovenija. V soboto 14. novembra ob 17.15 na drugem. Moramo biti enotni, moramo biti Slovenija in navijati vsi za eno državo.